Okay. Spet je napačen monitor. Tako lepo pravilno, a ne? Je Ja, projekcija polno. mi vidimo eno malo večjo sliko, pa naslednji slajd je pa malo manjši. Tako da. Aha, ne, pa te moram dati pa nazaj. Tako, zdaj boljš. Je popolnoma ista. No, sej, mislim, je tudi tole ok, tako da a ne, Ne, bo v to ne redu, bo v redu. sej, da ne bomo. Sam mečkan. Bom jaz kar zaslon šeral, pa bo najlažje. Zdaj verjetno vidite tega le redu. Ja, to je zaslon, ja, tako. Prezentacija. Zdaj bo Zdaj pa boljšo, je, ne? zdaj Ejo, pa je, tako, odlično. odlično. Ja. Moje ime je Boštjasno in prihajam iz podjetja A1. In ta tri predavanja zdaj so recimo v sklopu skupaj od Tomaža, od Raduja in moje na koncu. Kaj je cilj tega mojega predavanja danes? To bi let najprej povedal. Ne? Govoril bomo očitno o nekih Narrow Band IoT in LTM tehnologijah. To je že iz naslova vidno. Jaz bi pa vsem kot cilj rad pokazal možnosti ene in druge tehnologije, kljub temu, da smo danes orientirani na LTE-M tehnologijo bolj, pokazati razlike in na konc tudi prezentirati oziroma pokazati napake, ki smo jih srečali teku teh dveh ali pa malo več kot enem letu dni, ko smo testirali skupaj z podjetji, ki so razvijala svoje rešitve na Narrow Band IoT-ju ali pa na LTE-M omrežjih. Torej, če uspem danes od tega predavanja to, da odnesete en poudarek, ki vam bo mogoče v prihodnosti pomagal pri razvoju oziroma odločanju, katero tehnologijo in na kakšen način, potem jaz mislim, da smo na pravi poti. Toliko za uvod. Zdaj pa, če najprej pogledamo, kaj sploh je to Narrow Band IoT, oziroma kaj je to IoT, se najprej vprašamo. IoT kot tak je že dolgo časa prisoten pri nas. Od začetka 2G tehnologije, ko se je začela prenos podatkov preko mobilnega omrežja, že takrat smo sledili avtomobile po cestah, še danes ta tehnologija živa, kljub svoji starosti. In to so bili že začetki nekega IoT obdobja, ki se sicer zdaj veliko bolj, kako naj rečem temu, komercialno širi in je bolj zanimiv za podjetja. Tukaj so na kratko razložene precej suhoparne stvari, ki imajo več ali manj, obe tehnologiji imata ogromno skupnega. Torej, obe sta standardizirani tehnologiji, priznani preko 3GPP, sta namenjena low power wide area network pokrivanju, optimizirana za majhno porabo baterije, z zelo dobro in-house penetracijo oziroma z daljšim dometom. Kot je že Tomaš rekel, to sta obe dve tehnologiji iz 4G-ja in seveda se tudi evolucijsko prenašata naprej v 5G, kar pomeni, da smo nekak future proof. Ne? Znižala se je cena modulov, vse ste videli, Tomaš je govoril o cenah pod $10. Kompleksnost izdelave se je zmanjšala, velja za obe tehnologiji, tako za Narrow Band kot za Narrow Band IoT kot za LTE-M.
S tem podedujete vse security mehanizme, ki jih imate že native prisotne v LTE, v LTE rešitvah in pa mogoče še tale stavek, ne, te forecasti so običajno zelo taki nezaželjeni, ampak vse en govori se o o bilijonih naprav, ki bodo leta, do leta 2025 na voljo. Zdaj, če v A1 vprašate naše finančne mojstre, bodo to zelo veseli, če pa vprašate inženirje, ki delajo na radijskem ali pa na korovskem delu, bodo pa prej zaskrbljeni kot ne, ne? Ker če bodo te številke dejansko dosežene, bomo operatarji imeli druge probleme. Ja, obe dve tehnologiji sta bili razviti z mislijo, da gre za prenos podatkov, ki ni velik, se pravi za manjše prenose podatkov v machine-to-machine komunikacijah. In naj bi nekako, seveda, nadomestile 2G, 3G tehnologije, kar se počasi dogaja tudi pri nas v Sloveniji. Živita znotraj licenciranega spektruma, zagarantirano imate kvaliteto servisa in tako naprej. A ne? Zdaj, na prvo oko zgleda, kot da sta res te dve tehnologiji identični. Ne? In zdaj pa, če gremo na tisto bolj zanimivo stvar, bomo pipetkali oziroma gledali razlike med tehnologijama samima in se na podlagi tega potem poskušali odločati, katera je primerna za nas. Nekateri, verjetno, v občinstvu ste že stari mački teh tehnologij, že delate na tem, nekateri pa mogoče ne. In za tiste, ki še ne veste oziroma ki poskušate in začenjate, je to, naj bo to neko vodilo, ki smo ga mi orali leto dni. Tukaj so že navedene prve razlike. Ne? In z rdečo so podarjene tiste, ki so pomembne za končno odločanje. Torej, te so precej na prvo žogo. Recimo Volte, podpora Volteju v Narrowband IoT-ju nimamo. V LTE-mu je pa, tukaj sem namenoma napisal, da je provider specific, ker je v tem trenutku še v A1 mrežju ni. Absolutno pa bo, ko bo prišlo do zanimanja. SMS podpirata obe dve tehnologiji. Podpora mobilnosti, to je že prva stvar, za katero se moramo resno vprašati, ali jo potrebujemo ali jo ne potrebujemo. Mobilnosti v Narrowband IoT tehnologiji ni. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da ni običajnega handoverja med baznimi postajami, to, ko smo navajeni s telefoni. Torej, če imate modul od Quicktela, ki se poveže preko LTE-m omrežja in ga vozite po Sloveniji gor in dol, seveda bo handover deloval. Narrowband IoT pa tega ne podpira. Torej, mobilnost lahko rečemo pogojno ja, če vaš use case ne zahteva handovera med postajami. Torej, če napravico prinesete danes na lokacijo A in oddate podatke jutri na lokacijo B in oddate podatke, je mobilnost zagotovljena tudi znotraj Narrowband IoT omrežja, drugače pa ne. A ne? Ok, to so frekvence, na katerih delamo, niti ni tako pomembno. Je pa tale zadnja zelo pomembno, se pravi in-house penetration oziroma domet posameznih tehnologij. Na Narrowband IoT-ju, recimo temu marketinško, a ne, je odlična. Na LTE-mu je krajša. Zakaj? Enostavno zaradi tehnologij, ki se uporabljajo v ozadju. Bolj robustna modulacija. In jaz zelo rad uporabljam tukaj primerjavo s telegrafijo. A ne? Telegrafija ali pa Narrowband IoT, tisti, ki ste radiometeri, dobro veste, kaj to pomeni telegrafija, sta približno podobni. A ne? Če gremo naprej, oziroma tukaj le povemo še to, no. Vprašate se lahko naslednje, kar se tiče Narrowband IoT. Ali ste sposobni z eno modulacijo, kot je telegrafija, a je ta modulacija zato, da boste prišli z njo zelo daleč,
za dost udobna za vas, da boste prenesli neko potrebno količino podatkov iz točke A do točke B. Torej, Narrowband IoT ni namenjen prenosu velikih količin podatkov, kar se vidi tudi na naslednjem slajdu. Ožja pasovna širina na Narrowband IoT-u kot na LTE-u avtomatično pomeni nižje prenose podatkov in hitrosti so glede na hitrosti, ki smo jih danes navajeni, absolutno tukaj zelo nizke. To je prva stvar, ki se jo moramo zavedati. In mogoče še to, da na desni strani vidimo LTE-M hitrosti, ki so ta trenutek na voljo v A1 omrežju. Ta hitrost se lahko še dviguje glede na potrebe, ta trenutek bodo na voljo te hitrosti, ki so tukaj omenjene. Mogoče najbolj pomemben slajd danes, da vidimo razliko med tema dvema tehnologijama. Število konekcij, ki jih dovoljujemo ali pa ki jih pričakujemo, bolje rečeno, na obeh tehnologijah. LTE-M v teoriji ni omejen, je pa na Narrowbandu, ne bom rekel omejen, ker ta trenutek vas nihče ne omejuje, tudi v našem omrežju. Če boste pošiljali podatke na 2 sekunde, jih boste pošiljali na 2 sekunde. Samo temu ni namenjena tehnologija Narrowband IoT. Če se bo množica teh naprav resnično dvignila do teh številk, kot se napoveduje, potem bomo mogli razmišljati, kaj počnemo na Narrowband IoT omrežju in šparati s podatki. Tega danes nismo navajeni. Vem, razvijalci, planemo v razvoj, ne da bi pomislil, kaj za sabo potegne, ampak tukaj je to res last mile problem in tist bottleneck. Druga stvar, connection mode. Narrowband IoT je half duplex za razliko od LTE-M. Kaj pomeni half duplex, si lahko mislite? Latenca, absolutno večja kot na LTE-M-u. V laboratoriju, kjer boste imeli pod bazno postajo postavljen tisto svojo Narrowband IoT napravico, boste lahko latenco dosegali tudi nižjo, kot je sekunda. Ni problem. Tisti trenutek, ko boste šli v kakšne bolj robustne, radijsko bolj zahtevne pogoje, bo latenca vsekakor začela rast. Kar se tiče protokolov, bomo na koncu pogledali. Tukaj je bistveno, da ni podpore za standardne IP protokole. Kaj je mišljeno s tem, bom razložil proti koncu predavanja in iti moramo v smeri drugih protokolov, ki jih mogoče danes nismo navajeni. Ta slajd recimo temu je bolj namenjen temu, da se vidi, da je statični IP v A1 omrežju možen, torej lahko zahtevate statično IPv4 številko. Imamo site-to-site VPN možnost, v katerega lahko postavite tudi svoj privatni radius, zgradi se vam privatno APN omrežje in tudi IP verzija 6 je v nastajanju oziroma bo na voljo kmalu v našem omrežju. Ja, potem so tukaj še funkcije, na katere seveda spet moramo misliti pri zahtevi, ki jo imamo pred sabo in kako se odločiti med tehnologijama. Remote control na Narrowband IoT-u pogojno ni omogočen, na LTE-M-u je. Kaj hočem s tem povedati? Definitivno za vklop neke luči na remote lokaciji je Narrowband IoT zadosten. Ni pa za kakšne kritične aplikacije, kjer morate biti prepričani, da ste z remote kontrolo nekaj dosegli. Firmware updates, ravno tako, na Narrowband IoT ga ne boste dosegli. Že zaradi premajhnih hitrosti, sami danes vemo, da so firmware imidži veliki po 3, 4, 5 mega in v slabših radijskih pogojah to lahko predstavlja izziv, kako nadgraditi firmware na napravici. In pa jasno, če nimamo nekega možnosti nekega updateiranja softvera, ki se nahaja na sami napravici Narrowband IoT,
nekako ne more rast z use case-om samim, če se premislimo in hočemo dodati nove funkcionalnosti, to pomeni nadgradnja napravic, ki so že na terenu, je to na Narrowband IoT-ju veliko teže doseči oziroma ni temu namenjen za razliko od LTM-a. Mogoče na tem trenutku še ena stvar, no, da ne bo prišlo do kakšne zmede. Tri kratice se uporabljajo za isto stvar. LTE-M, CAT-M ali CAT-M1 in pa EMTC. Vse govorijo o isti stvari. Govorimo o LTE-M tehnologiji. V to razpredelnico sem dodal še moči, sprejemne moči na strani user equipmenta, torej na strani IoT napravice. Za tiste, ki začenjate na tem področju, da si boste znali saj približno predstavljati, kaj je dober signal, kaj je srednje dober signal in kaj je signal, ki je pod nivojem, ki bi lahko povezal IoT napravico z bazno postajo. Preko AT command se te vrednosti iz modulo absolutno da prebrati. Na voljo je več izpeljank teh tabelic, če boste pogledali tudi na internetu, ampak ta le je nekako oblikovana po trenutnih izkušnjah, ki jih imamo na A1. In vse skupaj se tam okrog 122 oziroma minus 121 dBm zadeva konča. Če je signal nižji od te vrednosti, običajno ne pride do uspešnega teča IoT napravice na bazno postajo. Ni čist tako, no, rekord v našem omrežju na živi stvari, ki smo ga spremljali, je bil minus 127 dBm s tem, da je tudi uspešno prenesel podatke, ampak neke garancije na dolgi rok pod temi vrednostmi signalov ne moramo pričakovati. Govorim seveda o received power. Ne. Drug tak pomemben pokazatelj je kvaliteta signala in skupaj z močjo in kvaliteto določata parametra, na osnovi katerega se, ki se uporabljata pri baznih postajah za izvajanje handover akcije. Tako da si znamo predstavljati, mogoče včasih moč, ki jo sprejemamo, je lahko dobra in če je kvaliteta slaba, ravno tako ne bomo dosegali ničesar. Na kvaliteto signala pa lahko vpliva marsikaj od interference, takega in drugačnega šuma. Tako da, ja, nekje pod minus 13 decibeli lahko pričakujemo, da bodo rezultati že zelo slabi. Pod minus 15 pa sigurno. Za tiste, ki se boste podali v pot razvoja širše, torej, da bodo vaše naprave zanimive za globalni svet, je tukaj ena primerjalna tabelica, kako Evropa, Amerika in pa Azija sledita tem dvim tehnologijam. In tukaj vidimo, ne, da Evropa je imela v prvem fokusu Narrowband IoT. To je dejstvo in pomeni tudi to, da je jasno, ne, v Evropi prisotnih več Narrowband IoT napravic, kot je pa LTE-M ta trenutek. Za boljšo predstavo mogoče tale slikica, ki je iz GSM-a povzeta, slikica se konstantno obnavlja, tako da tole sem vzel par dni nazaj, takrat, ko sem pripravljal tole prezentacijo. V tej slikici se vidi, da Slovenija še ni pokrita z LTE-M-om. Ta trenutek oziroma, da severni in pa zahodni del Evrope že uporablja oba načina, južni del Evrope pa nekako še ni tam. Čeprav po mojem sleko prej bomo vsi migrirali na oba sistema. No, in zdaj smo prišli do tistih stvari, ki smo jih najpogosteje videli kot težave v našem omrežju, ko smo pomagali
firmam, ki so razvijale IoT rešitve. Tu jaz ne vem zakaj, ampak to je največji greh, ki ga naredimo vsi razvijalci, ko začnemo razvijati. Se pravi, uporabimo TCP protokol na neraband IoT tehnologiji. In vsi skočimo takoj na MQTT in seveda kot tisti proof of the concept porinemo nek parameter na nek server s pomočjo IoT napravice, običajno temperatura. Ne. In da je stvar še slabša, tu v laboratoriju vse lepo deluje. Torej, tudi tehnologija kot taka, neraband IoT, ne prepoveduje TCP, TCP protokola, ne. Definitivno, da ne. Ampak v praksi se je izkazalo, da je TCP kot tak absolutno neprimeren za neraband IoT tehnologijo. Že če samo pogledamo dejstva, ki smo jih videli gor našteto, tisti primerjalni tabelci, latenca, half duplex, delay per power saving modu, ki ga je že prej omenjal Radu, preden spravimo mi eno napravico iz sleepa nazaj v attach in v delujoče stanje, to so dolgi časi, lahko so tudi več kot minuto, če so v slabih radijskih pogojih. Ne. In pa TCP dejstva, ne, ki je občutljiv na delaje, packet loss, pa še počasnejši kot je UDP. Ne. In tukaj nam ne ostane drugega, kot da slej ko prej ali migriramo na drugo tehnologijo, če nam je na transportnem nivoju preverjanje na transportnem nivoju uspešnosti prenosa zelo pomemben, potem migriramo na LTE-M tehnologijo. Drugače pa gremo naprej za UDP. In kot zanimivost, ne, to je dejansko meritev v našem omrežju, v ena omrežju, kjer imamo UDP packet loss nižji od procenta. Ne. S tem, da TCP zelo, zelo hitro lahko zaide v 90% ali več tisti trenutek, ko napravico porinemo v slabe radijske pogoje. Slabše, niti ne slabe. In to je prva stvar, ki se jo velja zapomniti. Stari mački, verjamem, da ste to šolo že dal čez. Druga napaka, ki se običajno pojavlja, je, da imamo serversko aplikacijo na strani IoT napravice. Ni prepovedano, definitivno ne. Je pa več faktorjev, ki govorijo za to, da se v tej smeri naj ne bi šlo. Se pravi, absolutno nismo prijazni do baterije. Popolni sklop ni mogoč, ker nikoli ne veš, kdaj boš lahko dobil podatek iz omrežja, če je IoT napravica server. In še ostale napake, ki smo jih dejansko tudi detektirali tukaj, da so tukaj lahko že problematični bufferji, ki se nahajajo v samem core omrežju, ker če se napravice počasi zbujajo, če je teh napravic veliko in je prometa strani interneta proti IoT napravicam veliko, lahko pride tudi do buffer overflow in enostavno začnemo odmetavati paketke na nivoju našega networka. Torej, rešitev je ali redesign aplikacije, torej, da serverski del premaknemo na drugo stran, tam, kjer spada, ali pa prestavimo se skupaj iz neraband na tehnologije na LTE-M. To je pa, ne vem, če smo uspeli s tem, ne. Torej, zahteve po pošiljanju podatkov so velike in vsi hočejo zelo na telemetrijo na zelo, zelo, zelo kratek čas pošiljati preko neraband IoT okolja. Jasno, meni je jasno, da ta trenutek v Sloveniji ni druge alternative kot neraband IoT, mogoče tudi drugje v Evropi, isti vzrok, ampak enostavno na 2 sekunde pošiljati podatke preko neraband IoT omrežja ni smiselno. In tukaj je potrebno začeti razmišljati drugače. Tipični primeri so, da je neraband IoT napravica pobrala iz 30 senzorjev neke podatke. Rezultat, ki je zanimal na koncu uporabnika, je
pa povprečna vrednost letega. Torej, če imamo tak primer, dajmo povprečno vrednost zračunati na narrow band IoT napravici in pošljemo samo eno vrednost proti strežniku, ne pa 30 podatkov. Tukaj je treba začeti obračati filozofijo. Oziroma še druga zahteva, ki je ravno tako z večjih strani prišla. Ne? Se pravi, imamo neke merilce, neke porabe recimo in telemetrija se naj bi pošiljala na 2 sekundi, 3 sekunde, 5 sekund. Potem si lahko predstavljate, kakšen plas podatkov se lahko v omrežju pojavi samo zaradi pošiljanja ene telemetrije. Zato, kaj hočem povedati? Način, ki ga moramo začeti uporabljati, razmišljati v tej smeri je, da če ugotovim, da se mi naslednja vrednost čez 2 sekundi ni zadosti spremenila od tiste prej odčitane, ki sem jo že poslal na strežnik, jo ne pošlem. In strežnik bo vedel, da nisem poslal čitka zato, ker je isti, kot je bil prejšen oziroma znotraj nekega dogovorjenega odstopanja. Čez 2 sekundi isto. Tipičen primer je, recimo, poraba enega običajnega stanovanja, ki je med 7 uro zjutraj in 15, 16 popoldan v nekem standby modu z zelo napovedljivo porabo. Tako stanovanje porabi z vsemi temi televizori, ki so v standbyju in podobnimi igračami tam recimo cirka 100 vatov. Edina spremenljivka v našem stanovanju je ta presnet hladilnik, a ne? Ki se vklaplja pa izklaplja in lahko to porabo povečaš za še enkrat, torej 100 vatov na 200 vatov pa potem spet nazaj. In v teh 8 urah za eno naše stanovanje lahko pošljemo več kot 14.000 paketov proti strešniku, ali pa, če uporabimo to razmišljanje, ki se nam spreminja samo v poklopu, pa izklopu hladilnika, poraba energije, nekaj 10. Ne? In drastično lahko zmanjšamo load na omrežju. Ali pa, tudi LTM, ravno tako, ne, LTM ni vse mogoče. Ravno tako spada v tehnologije, kjer so prenosi podatkov nizki in niso namenjeni giga in giga podatkov. Dobra praksa, ki smo jo skupaj s podjetji našli oziroma videli, torej to, kot bi bilo že omenjeno, uporaba protokola čez UDP, LV machine to machine, MQTT. MQTT kot tak je osnovan na TCP protokolu, ker so videli, da to ne gre nikamor, so naredili speljamko MQTT-a, MQTT SN. SN pomeni, mislim, da senzor network, ja, in je ravno tako narejen za uporabo na UDP protokolu. Torej, če smo na narrow bandu, podimo na UDP. Reboot, mogoče neprofesionalno zveni vse skupaj, ali? Da bi mogel na periodično rebootati neko napravico. Ampak ta amaterski pristop, lahko rečemo, ne, nam lahko veliko krat prihrani enormne vložke. Lahko si predstavljate, prva stvar, ki jo moramo vedeti. Danes tudi tistle modulček od Quicktela in na njem je firmware. V tem firmwareu je 4 mega velik image. To je kupnega softvera, ki lahko z danes na jutro neha delati. Nič ni bug free danes. Ne? In če imamo mi na nekem teritoriju nekje 10.000 nekih števcev, do katerega nimamo še dostopa, ker so zaklenjeni pri tastu doma v kleti, je to nemogoče potem obvladovati, nadgrajevati ali pa kakorkoli upravljati. Zato mogoče ne tako slaba ideja, da se upelje nek periodični reboot na zelo nizkem nivoju, tako da se in modul in vaš software resetirata. Fallback scenarij. Razmislite sami, ampak vedno razmišljajte, kaj, če se
ne vem, 3 dni števček ne uspel dodati podatkov, ali je prišlo do napake oziroma ciklanja v vašem softveru, ali je mogoče problem roaminga, tudi to smo imeli. Zelo lep primer, ker se je naprava prijavila, ker je bila naprava nameščena v bližini avstrijske meje, se je prijavila na avstrijsko omrežje in jo ni bilo. Kako tako napravo rešiti? Zelo težko jo rešiš in mislite na fallback scenarije. Zadnja postavka tukaj je pa antena design. Zdaj, z enega samega razloga sem imel mesto sem, zato ker glavno razvijalcev prihaja iz nekega okolja, ki se še niso srečali s tem radijskim problemom. Ne? In antena, dobra antena je predpogoj oziroma vam bo rešila že polovico nekih težav. Razmišljajte, ko dizajnirate modul, da bo antena dobra, torej, da bo optimirana za delo. Jaz bi vam najrajši rekel, da jo naredite samo za tisti band, na katerem mislite delati. Te ne delate tistih multiband anten za 10-15 bandov naenkrat, ker to so te multipraktiki, ki nikoli ne delujejo dobro. Ampak vem, zahteve trga so drugačne, zahteve vodstva so lahko drugačne, moramo biti čim bolj univerzalni, ampak antena je tista, ki lahko je lahko jeziček na tehnici. In Tomaš je že prej govoril o dizajnu, tako da o tem ne bi pa rad samo poudaril ta aspekt antene in dizajna antene. Zdaj, kot zaključek, definitivno bo LTE-M kot tehnologija rastel, zaradi dveh razlogov. Zaradi tega, ker boste imeli poenostavljen maintenance, torej nadgradnjo firmware, nadgradnjo vašega softvera in bo lahko rasel za use case, ki jih imate. Po drugi strani, narrowband IoT bo ostal. Tukaj je, to je dejstvo. Tudi zaradi tega, ker je bil prej na našem teritoriju, kot je LTE-M. In še vedno zelo primerna tehnologija za enostavne napravice, ki pošiljajo majhne količine podatkov nekam v internet. In pa apsolutno največja prednost narrowband IoT-ja tudi in-house penetracija, torej dosegljivost tam, kjer je dosegljivost več, apsolutno potrebna večja dosegljivost. Zelo na kratko še o tem, da v A1 podjetju imamo Exoscale Cloud, ki je znotraj A1 grupe, ki je na spodnji slikici vidno, kako gostuje po Evropi in na tem cloudu gostuje tudi ena aplikacija, ki se je reče Acumulosity in je to IoT platforma. Torej, za vaše senzore, ki pobirajo neke podatke, lahko pošljete podatke v Acumulosity framework in tam tudi te podatke vizualizirate, shranite in vizualizirate. Mogoče sta Radu in Tomaš na začetku premalo poudarila, ampak cilj tega našega skupnega predavanja je tudi, da na koncu oddamo neke Quicktailove razvojne borde zainteresiranim, zraven dodamo SIM kartice podjetja A1, da boste lahko preskusili obe tehnologiji, narrowband IoT kot LTE-M, in pa dostop, testni dostop do Acumulosity IoT sistema. Ta link, ki je spodaj objavljen, ni javno dosegljiv. Zato ali si ga prepište ali kakorkoli, če bi radi prišli do teh demo bordov z SIM karticami in dostopom do Acumulosity-ja, je to link, kjer bi vas prosil, da se registrirate in s Tomažem bova poskrbela, da boste dobili. Je pa število omejeno, mogoče o tem, kaj več pove še Tomaš. In zadnja stvar, apsolutno zadnja, julija 2021 vklapljamo v omrežju A1 LTE-M tehnologijo, tako da boste lahko s temi bordi, ki jih boste dobili, tudi začeli testirati LTE-M omrežje, ne samo narrowband IoT. To je pa to, kar sem imel jaz za danes. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Boštjan.
Če bi lahko jaz še dodal, Boštjan, prosim, če v chat daš ta link, da bo dlje časa na voljo dosegljiv. Jaz bi pa sam dodal, da nismo omejeni tu na BG95M3 modul, ampak tudi ostale module, ki sem jih prej predstavil, pač odvisno od projekta, bomo probali izbrati najboljši fit za ta projekt. Hvala. Ja, Boštjan, jaz bi imel eno vprašanje ali pa mogoče celo dve. No. Jaz poznam kar nekaj razvijalcev, ki bi uporabili bodi si narrowband IoT, bodi si LTE. In vprašanje je sledeče. Dobro, zadevščina deluje v Sloveniji. Ok. Kaj pa, ko bo svojo aplikacijo prodal v Avstralijo, Novo Zelandijo, izven Evropske unije? Kaj se bo zgodilo s tem? Ja, zelo dobro vprašanje. V tem trenutku lahko bolj politično odgovorim, kakor pa dejansko. Dejstvo je, da A1 kot tak ima podpisan roaming za več kot 400 telekomi. Kljub vsemu pa govorim o roamingu za klice in za podatke. A ne? Kar se tiče pa narrowband IoT tehnologiji in LTE-ma, pa stvar še ni tako široka. Tako da je treba preverjati, kam, na katerih področjih, v katerih državah imate možnost roaminga in na katerih ne. Aha, dobro, to verjetno pač na A1 se preverja. Ne? Tako je, tako ja, je, absolutno. Tako. Dobro, lahko kar vaš kontakt uporabijo? Absolutno, ja. Aha, dobro, problema. Ok. Potlej pa Cumulocity, ko ste omenil, ne vem, če sem dobro videl, ampak na tisti slikci držav ni bilo videti Slovenije. Zdaj pa omenil ste, da je že na voljo v Sloveniji, ampak na slikci ga pa ni bilo videti v prezentaciji. Ne, to so samo data centri. Torej, data centri, ki jih ima A1 grupa. Sami veste, da je A1 grupa večja kot A1 Slovenija. Ne? In A1 grupa ima v lasti cloud, ki se mu reče Exoscale in je tudi georazporejen, kot je bilo na tisti slikci pokazano. Ne? Okay. V Sloveniji pa instance ta trenutek še ni. Ja. Okay, dobro. Hvala lepa. Če bo še kako vprašanje, dejte ga v